Živjo, pred nami je zadnji trening zgornjega dela telesa. In da ne zgubljamo besed, kar začnimo. Pred nami je tretji sklop ogrevanja in sicer kar začnimo. Predstavljamo si, da imamo v rokah kolebnico in čist nežno poskakujemo v zrak. Pri tem smo pozorni še, da imamo odprt prsni koš in rahlo bomo začutili naša ramena, kako se počasi poleg nog ogrevajo. Če imate pravo kolebnico, ni tudi čist nič narobe, če jo zraven vključite. Drugače pa uporabite svojo domišljijo. Tako. Nadaljujemo s podhoki iz leve na desno nogo. In za trenutek zadržimo, da ujamemo ravnotežni položaj. Pomaga nam, če gledamo ves čas v eno točko, imamo stisnjene trebušne mišice in na ta način bistveno lažje ustvarjamo in ohranjamo fokus. Super. Naslednja vaja, kar nadaljujemo s poskokci in sicer bojo zdaj sonožni. Kljub temu, da se bližamo poletju in te smučarske skoke običajno privlečemo na plan šele septembra, ni čisto nič narobe, če jih delamo tekom celega leta. V primeru, da je vaja pretežka, lahko samo prestopate iz ene noge na drugo. Odročimo, stisnemo trebušne in se lotimo še druge vaje. In sicer križamo roke in noge. Na ta način bomo ogreli dodatno še ramenski del. In naše notranje stegenske mišice. Kar nadaljujemo. Tokrat z malenkost, ne malenkost težjo sklece, ampak kar najtežjo sklece v tem sklopu. Sicer poleg klasične sklece bomo zraven povlekli proti našim rokam še nogo, izmenično levo in desno. Postavimo se v pozicijo za sklece, vdihnemo in potem, ko se spuščamo dol proti podlagi, zraven povlečemo še nogo in odrinemo. Naslednja vaja za naše ramenske mišice in sicer jo bomo združili s tekom na mestu. Potrebujemo dve lažji težki. Medtem, ko bomo tekli na mestu, bomo uteži izmenično dvigovali naprej in na stran. Pa kar začnimo. Kolena dvigujemo visoko. Naslednja vaja bo za naše mišice med lopaticami. In sicer se samo uležemo na trebuh. Zamemo uteži, vdihnemo in z izdihom utežke dvignemo od podlage. Vaja, ki sledi, je zakrepitev naše zadnje nadlahtne mišice. Tokrat težja verzija zadnjič, ko smo delali vajo s pokrčenimi nogami. Zato jih tokrat stegnemo. Vdihnemo, z izdihom se spustimo proti tlom in se z izdihom vrnemo v izhodiščni položaj.
Zadnja vaja v tem sklopu bo vaja za naš hrbet in za naše sprednje nadlahtne mišice oziroma bicepse. Pa kar začnimo. Usedemo se pod rok. Primemo s podprijemom, dlani gledajo proti obrazu in v širini naših ramen. Vdihnemo, stisnemo trebušne mišice in zadnico in dvignemo bok od podlage. Ponovno vdihnemo in z izdihom zaveslamo. Pa smo prišli skoraj do konca. Zdaj nas čaka še samo vaja za raztezanje zgornjega dela telesa. Pa kar začnimo. Prste prepletemo, jih obrnemo stran od sebe in roki nežno potisnemo navzgor proti stropu. Na kar se čisto počasi in z občutkom nagnemo v eno stran, zadržimo nekaj sekund, se počasi zravnamo in vajo ponovimo še na drugo stran. Super. Zdaj bomo raztegali našo nadlahtno mišico in sicer na ta način, da komovček pokrčimo in ga z nasprotno roko čisto nežno potisnemo nazaj med lopatice. Lahko še glavo nežno potisnete nazaj in tako boste začutili še boljši razteg. Brez kompliciranja samo zadaj preprimete in roko spet nežno potisnete nazaj. Odlično. Zdaj pa dlani prepletemo zadaj, odpremo prsni koš in roke čisto počasi nežno dvignemo stran od zadnjice proti stropu. Ne pretiravajmo, vajo delamo z občutkom in jo prilagodimo svoji lastni gibljivosti. Tako. Raztegnimo še prsne mišice na drugačen način. Obrnemo dlani nazaj, da gledajo palci proti steni. In počasi nežno potisnemo roke nazaj, začutimo razteg prsnih mišic in zraven lepo in umirjeno dihamo. Super. In smo zaključili. Se vidimo!